Lep dober večer vsem, ki ste se zbrali na odprtju razstave fotografij Petra Nagliča. Skozi fotografski objektiv Petra Nagliča pogled na nastajanje Plečnikovih del. Letošnje leto je posvečeno 150-letnici rojstva tega velikega mojstra arhitekture Jožeta Plečnika in sedaj pravzaprav že skoraj ob sklepu v domžalski knjižnici gospod Matjaž Šporar daje na ogled fotografska dela svojega deda Petra Nagliča. Za uvod v ta večer pa boste najprej glasbeno točko pripravila Neža Kržišnik in Mark Azvoda. V napovedniku je bilo sicer napisano, da bodo glasbeni program oblikovali dijaki Škofijske klasične gimnazije, ampak je prišlo do spremembe. One dva sta oba v letošnjem koledarskem letu maturirala na gimnaziji Škofja Loka, sicer sta pa bila in sta v resnici sedaj še, no naprej, ker nadaljujeta študij solopetja, pa tudi učenca glasbene šole Kranj. Za uvod pa sta izbrala zimzeleno slovensko popevko Čez Šuštarski most. Ljubljani za Ljubljanico, tam najde vsak se kar želi, tam skrije med svetlice te Julija Bak. Če si zaljubljen, če si mlad, pa čez leto in čez dan prišel boš tja z nevesto na magistra Čez Šuštarski most. Čez Šuštarski most, levo na Mestni trg, desno na Stari trg, po spomine, po mladost. Čez Šuštarski most, Ljubljanin za Ljubljanico najde vsak karišče, tam za večerjo vitez ko puna ti da. In maček cvička rdečega, in če z mačkom greš od tam, lahko potunkaš glavo v robovodnjak. Čez Šuštarski most, Čez Šuštarski most, levo na Mestni trg, desno na Stari trg, pa spomine po mladost. Čez Šuštarski most. In luna balkon, največjo knjigo učenja, mini krilo deklica, še tole svojo pesem naša sem tam. Čez Šuštarski most, Čez Šuštarski most, levo na Desni trg, desno na Stari trg, po spomine, po mladost. Čez Šuštarski most. Knjižnici seveda že dobro poznate fotografski opus Petra Nagliča, pravzaprav vašega rojaka iz Šmarce. Namreč s to razstavo gospod Matjaž Šporar že tretjič gostuje v prostorih domžalske knjižnice. Namreč izjemen opus, več kot 10 000 fotografij, ki so se ohranile, predstavlja res zelo širok tematski sklop in za letošnje leto je ena posebna dragocenost, izbor fotografij Plečnikovih del, kot so nastajala med obema vojnama v Ljubljani, pa potem tudi v okolici, predvsem za ta izbor, seveda tukaj na Gorenjskem, poleg teh klasičnih del ljubljanskega Plečnikovega opusa. Verjetno letošnje leto tako v medijih, kot na različnih razstavah, prireditvah, se vse skozi vrtimo okrog opusa Jožeta Plečnika
in se nam morda zdi tudi s tem upisom na UNESCO seznam svetovne kulturne dediščine, da pravzaprav o Plečniku vsi že skoraj da vse vemo in da smo ga res postavili nekako visoko gor na parnas slovenske ustvarjalnosti. Pravzaprav pa temu ni bilo tako v preteklih desetletjih. Namreč zanimivo je, ne, da veliki opus Jožeta Plečnika smo na slovenskem odkrili zelo pozno. To sem prav razmišljala, da v knjižnici, kakršna je domžalska, bi bilo zanimivo naresti eno predstavitev, koliko imajo oni raznih knjig, monografskih predstavitev, katalogov Plečnikovih del. Ampak če bi gledali letnice nastajanja, bi videli, da je to večinoma vezano na zadnja desetletja. Namreč Jožeta Plečnika, ne, torej jubilanta, ki je bil rojen leta 1872 in je potem svoj zgodnji opus zaznamoval predvsem svojimi dunajskimi deli, je potem že ta zgodna pot takoj odrezala pravzaprav od mesta, ki mu je šlo. Pred prvo svetovno vojno je temu seveda botrovala politična napetost, da nekako kljub temu, da ga je stroka, da ga je profesor Otto Wagner na Dunaju izbral za svojega naslednika, pa politično, glede na to, da je prihajal z Kranjske, ni bil, ne, sprejet za vodjo arhitekture na Dunajski tehnični univerzi in je potem pravzaprav imel srečo, da ga je njegov kolega povabil za profesorje na umetno obrtno šolo v Prago. Tako da potem od leta 1911 do 20 to desetletje Plečnik zaznamuje svojim delom v Pragi, ne samo kot arhitekt, ampak tudi kot profesor. Pravzaprav v tem desetletju je pri Plečniku v Pragi diplomiralo kar 50 diplomantov praške šole. Seveda je pa neizbrisno zaznamoval podobo Prage s preureditvijo Hračanov. Po koncu prve svetovne vojne, po razpadu teh velikih kraljestov, cesarstv, seveda tudi po razpadu Avstro-Ugrske, je takratni predsednik Tomaž Mašarik se zavedal, da nova država, nova politična ureditev potrebuje tudi nove simbole in je to preureditev zaupal našemu Jožetu Plečniku. Zanimivo je, da tudi v Pragi letos oziroma na Češkem praznujejo, oni rečejo seveda Plečnikovski rok, torej Plečnikovo leto in da so bili tudi Čehi tisti, ki so zelo močno spodbudili tudi naše slovenske kolege tako z težno, da bi opisali Plečnikova dela na seznamu UNESCOve kulturne dediščine, kot tudi za predstavitev na različnih razstavah po Evropi. Potem pa ta leta med obema vojnama pa so seveda za Plečnika najbolj znamenita v prenovi Ljubljane. Skupaj s takratnim konzervatorjem, umetnostnim zgodovinarjem Francetom Steletom in potem gradbenim mojstrom Matkom Prelovškom so dejansko ta znana trojca, ki je dala dejansko temu srednjemu delu Ljubljane tako podobo, kot jo še danes imenujemo kar Plečnikova Ljubljana, pa ne gre za to vodno os, ki je tukaj z obreži, pa s temi mostovi, kot je bilo tudi v pesmi, a ne, smo bili povabljeni čez Šuštarski most in dejansko lahko to Plečnikovo vodno zasnovo Ljubljane spremljamo tudi na teh fotografijah. Po drugi in potem seveda tudi ta eminentne stavbe, vezane predvsem na tako po eni strani cerkveno arhitekturo, kot po drugi strani seveda posvetno arhitekturo, od Nuka, Baragovega semenišča, stadiona, Sokolskega baldahina in podobno. To je nekaj, kar se seveda ne samo zapisalo v spomin Slovencev, ampak seveda tudi res dalo eno tako prepoznavno podobo našemu glavnemu mestu. Po drugi svetovni vojni pa seveda nova politična oblast ni razumela Plečnikovega prispevka v takem pomenu, kot bi lahko in seveda ga tudi ni izkoristila za novo gradno nove dežele, tako da je potem tudi
zadnje leta Plečnikovega ustvarjanja, ne, res je bil Plečnik takrat tudi že precej star, seveda so vezana predvsem na njegovo pedagoško delo in pa na manjša naročila, ki jih je delal tudi precej za zasebne naročnike. Tako da v resnici potem Plečnik, tudi če gledamo arhitekturo, Fakulteto za arhitekturo v Ljubljani, dejansko na nek način je umaknen. Se spominjam številnih kolegov, ki so povedali, da na fakulteti dejansko v Plečniku niso kaj dosti slišali. Dokler ni potem na 80-ih letih arhitekt Boris Podreka pa umetnostni zgodovinar Damjan Prelovšek, on dva se mi zdi, sta bila najbolj zaslužna s svojim raziskovalnim delom in potem seveda z veliko razstavo, ki je bila najprej postavljena v Parizu in potem v večini evropskih prestolnic in potem tudi v Ljubljani, se je pa začela ta nova doba Plečnika, ki jo pa se seveda se zdaj nekako prezentirala že pred 5 leti ob obletnici njegove smrti in pa seveda posebej letos ob 150-letnici njegovega rojstva, ki smo jo pa zaznamovali res s takim velikimi dogodki, kateri je seveda botroval tudi upis Plečnikove dediščine na seznam kulturne dediščine človeštva. Tako da se tudi ta razstava, no, kot jo je gospod Matjaž Šporer pripravil v sodelovanju s Plečnikovo hišo, namreč Plečnikova hiša, ki deluje v okviru muzeja in galeriji mesta Ljubljane, je prepoznala na teh fotografijah posebno vrednost tudi kot dokument časa, namreč tako kot sem prej videla, ko ste se že sprehajali in se ogledovali nekatere stvari, ne, seveda sem rekla, da je ogromno teh podob se nam je v našem kulturnem spominu, v naši zavesti kulturni, marsikaj je pa seveda takega, kar je zob časa že porušil ali pa je porušila človeška misel, človeška nespamet ali pa seveda naši drugi načrti. Nekaj stvari pa žal tudi žalostno propada in je prepuščeno zobu časa in našim razprtijam. Tako da je seveda posebna vrednost teh slik dejansko ta zgodovinski dokument časa v 30-ih letih, ko so stavbe nastajale predvsem, ko je bila seveda tudi določeni deli Ljubljane še povsem nepozidani, imamo še povsem drugačne podobe in zato so potem kustosi in pa arhitekti Plečnikove hiše se odločili, da so za tem fotografijam dodali tudi originalne načrte, ki jih oni hranijo v svojem arhivu in mislim, da to da še potem eno posebno vrednost tudi tem fotografijam, tako da res lahko dobimo en tak širši pogled v nastajanje Plečnikovih del in na drugi strani seveda tudi v to dragoceno fotografsko zapuščino Petra Nagliča. Ne samo izjemna količina teh del, ampak tudi neverjetna redoljubnost in občutek za za dokumentiranje. Namreč vsa dela so jasno uštevilčena, večinoma tudi napisana z osnovnimi podatki, tudi s časom nastanka, kdaj je bilo to posneto, velikrat so zraven tudi kakšni komentarji, tako da je to zagotovo nekaj, kar ne samo v letošnjem jubilejnem letu, ampak bo lahko tudi predmet raziskav še naprej. Tudi to dediščino sedaj hrani Slovenski etnografski muzej. Verjetno je marsikdo med vami bil pozoren, da so v tem jubilejnem letu tudi Nagličeve fotografije bile tudi del razstave v Slovenskem fotografskem muzeju, prav o tem pričevanju najplečnikovih del v Ljubljani in da je zdaj ta razstava na ogled tudi v Pragi. Tako da verjetno tudi, odkar zdaj ta dediščina je takole ovrednotena, tudi digitalizirana, za kar je zaslužen gospod Špiček iz Slovenskega etnografskega muzeja, bo verjetno tudi našla prostor še v kakšni raziskovalni monografiji ali pa seveda v kakšnih publikacijah jubilejnih, kot so tudi koledari, ki gospod Matjaž Šporar s tako pozornostjo, ljubeznijo skupaj z oblikovalcem tudi vsako leto potem pripravlja. Tako da upam, no, da bo to en tak, za vse, ki prihajajo samo knjižnico, da bo res ena taka bogata kulturna obogatitev, eno seznanjenje z našo kulturno dediščino in na drugi strani tudi vzgajanje, zavarovanje, hranjenje
in pa seveda spoštovanje te kulturne dediščine, ki nam je zaupana in za katero si seveda želimo, da bi jo znali prenesti potem tudi na naslednje rodove. To, kar je res izjemno uspelo gospodu Matjažu Šporarju, ki je pravzaprav nepričakovano postal dedič te velike zapuščine, ampak je potem tudi z sodelovanjem z različnimi ustanovami in strokovnjaki znal prepoznati veličino in dragocenost te fotografske dediščine svojega deda in ki je potem seveda res zdaj z vso zavzetostjo v zadnjih, se je bistvo samo 7 let pravzaprav, ja, v tem kratkem času res pripravil že toliko odmevnih predstavitev tako znotraj raznih inštitucij kulturnih, kot seveda tudi v medijih in na ta način nas tudi o različnih vidikih, kulturne zgodovine, pa tudi tehnične dediščine preko fotografij seznanjo. Zdaj ga pa prosim, da še on pove, čem je pa pravzaprav čar Plečnikovih del, ki so očitno tako nagovorila njegovega deda, ki pravzaprav ni bil neposredno povezan ne z arhitekturo, ne z mojstrom Plečnikom, da je pa s tako pozornostjo in s tako zavzetostjo kar nekaj let spremljal gradbišča, kjer so nastajale nove stavbe v 30-ih letih v Ljubljani. Hvala lepa za besedo. Dovolite mi, da vas vse skupaj prav lepo pozdravim. Ljubitelji in ljubiteljice zgodovine, ker vam je mar do pogleda v našo preteklost, v življenje naših prednikov. Dejansko Peter Naglič bi rekel, da je bil sodobnik Jožeta Plečnika in bi rekel, da je tako kot Plečnikova zlata doba, se pravi 30. in 40. leta prve polovice 20. stoletja, tako bi rekel, da je tudi za Nagliča velja ta moment. Skratka, njegova zlata doba, bi rekel, je sega v prvo polovico 20. stoletja in takrat je ustvaril glavnino vseh svojih posnetkov. Zanj je značilno, da je do leta 1930 fotografiral na steklo, po letu 1930 pa je prišel na film. Njegova fotografska pot se pa verjetno domnevati je iz njegovih prvih fotografij začela leta 1899, takrat v to leto sega njegov avtoportret. Iz teh prvih fotografij je možno razbrati, da je imel veliko podporo v svojem očetu. Tako da je ne glede na to, da je bil nekako porinjen v domačo obrt, ščetarstva, da mu je oče vseeno ga vzpodbujal in mu omogočal, da je fotografiral. Ščetarstvo, ki je zaznamovalo Nagličeve, se je začelo že z vpisom Petrovega deda, se pravi Egidija Nagliča, leta 1874 v register obrtnikov. Takrat je bil Egidij star že v relativno visokih letih, bil je star že 66 let in domneva je, da je verjetno že tudi ta vpis v register bil že kdaj prej. Tako da po Egidiju Nagliču je z obrtjo ščetarsko nadaljeval Jožef Naglič, bil je 13. otrok v veliki družini in glede na to, da je bil najmlajši, je ostal doma in nadaljeval družinsko tradicijo. Jožef je pa že zelo zgodaj, bil je sposoben obrtnik, že takrat se je zavedal, da je pogonska sila, se pravi voda, vodotoki, da so zelo pomembni pri razvoju obrti, tako da je v bližini domače hiše v Šmarci, na Šmarski mlinščici, kupil del zemljišča in začel z načrti za izgradnjo manjše tovarne oziroma najprej obrtnih delavnic, vendar ga je prehitela smrt. Tako da je leta 1922 svojo to podjetje prenesel na oba sinova, se pravi Petra in Karla Nagliča. Tako da je bila leta 1922 ustanovljeno to podjetje,
Tako da obenem letos obeležujemo tudi stoletnico ustanovitve podjetja Bratov Naglič. Ne glede na to, da je Peter bil vpet v to domačo proizvodno ščetarsko, je z velikim žarom, z velikim veseljem hodil širom Slovenije in tudi izven, fotografiral je v svojem repertoarju, je zabeležil preko 10.000 posnetkov. Mogoče je pa ta dejavnik, oziroma lahko bi rekel, da je ta dejavnik, da ni bil profesionalni fotograf, bil je namreč amaterski samouk, da je v njegovi zgodbi mogoče celo dodal eno dodano vrednost, ker je fotografiral za svojo dušo. Namreč vsi ti posnetki, veliko vprašanje je, če bi bil profesionalni fotograf, če bi naredil tako zgodbo. Dejansko je pa njegov karakter je bil izredno specifičen, tehničen, rad je imel tehniko, bil je redoljuben in ravno zato je ta njegova zbirka ima svojo posebno težo, ker je definirana na čas, na lokacijo in vsebino posnetka, saj so se ohranili razni spiski plošč in filmov. Skratka, ded je nekako po tej to prvo dobo, se pravi prvo polovico 20. stoletja je do vojne je bil tudi s fotoaparatom dokaj aktiven, ampak po drugi svetovni vojni je pa njegova ljubezen do fotografije nekako opešala in se vidi, da je fotografiral bolj poredko. Njegov opus, prej sem omenil, da je ni bil profesionalni fotograf in njegov opus ima eno določeno širino, zato ker je fotografiral za svojo dušo, tako da je ustvaril zelo širok spekter posnetkov. Zanimivo, oziroma nikjer ni zapisano ali znano, zakaj ga je Plečnik tako nagovoril. Lahko bi rekel, z veliko gotovostjo trdimo, da je Naglič ustvaril verjetno največjo zbirko Plečnikovih posnetkov že med samo gradnjo. Marsikater detalj je razviden, kako se je gradilo. Veliko zanimanje je tudi sedanje muzejske stroke oziroma stroke Zavoda za kulturno dediščino, ker se lahko marsikateri detalj razpozna, kako se je to gradilo. Peter je bil tudi imel svojo posebno ljubezen do planin. Pred leti smo tukaj gostovali z razstavo Plečnikov Planinski raj, potem njegova ena tako dodano vrednost je pa naredil z fotoreportažo iz Svete dežele. Leta 1910 se je udeležil romanja v Sveto deželo, ustvaril je nepozabno zgodbo, o tem romanju je bilo precej zapisanega, ni pa bilo fotografij. In v letu 1998 sem jaz, ko sem našel to, ali pa nekako prepoznal to zbirko, sem prišel v kontakt z Slovenskim etnografskim muzejem. Sprva je ta zbirka nekako zorela ali pa čakala na ugoden trenutek. Po letu 2012 smo pa skupaj z Slovenskim etnografskim muzejem pristopili k digitalizaciji, kar je pomenilo velik vpogled ali pa res velik preskok pri vpogledu v dedovo zapuščino. Tudi meni je ta digitalna tehnika omogoča, oziroma mi omogoča še danes, da lahko z klikom na računalnik imam dostop do vseh teh posnetkov. Tako da glede na to, da je ta širok spekter posnetkov na razpolago, se tudi v zadnjem času izdaja veliko publikacij, kjer se vključuje Nagličeve fotografije. Tako za konec bi pa dodal še malo osebne note, recimo kako je ta vpogled ali pa iskanje družinskih korenin v bistvu lahko presenetljivo, lahko je nepredvidljivo, po drugi strani tudi zelo čustveno. Recimo tukaj imam eno publikacijo iz leta 1931. To je taka zanimiva stvar, ki je bila izdana v Novem mestu sicer,
z naslovom Gorenjska. To je nekako zbornik, bi rekel, malce turistično z vložkom obrtnih oglasov. Pred leti, pred par leti me je kustos iz Slovenskega etnografskega muzeja poklical oziroma je po elektronski pošti sporočil, poslal en nov oglas za Nagličevo podjetje, ki je tudi v tej publikaciji. Tega oglasa sem bil izredno vesel, ker je bilo zame to nekaj novega, no, ta oglas, ampak žilica mi ni dala miru. Preko Googla sem poiskal v Ljubljani en antikvariat v pasaži Maxi Marketa pri Roku Glavanu, no, in ga pokličem. In je imel en izvod še na zalogi, ne, tako da sem ga takoj rezerviral, nisem se odpeljal v Ljubljano, dobesedno sem odletel, pridem k njemu, seveda to knjigo takoj kupim, pregledam, ne, malo poklepetam, ampak preden se pa odpravim, jo pa še enkrat pogledam, pa takole vidim še en listek noter, no in to je račun za to publikacijo, ki je bila Nagličeva. Se pravi, po več kot 50-60 letih je ta knjiga prišla zopet v domače roke. Tako da, skratka, ta čar iskanja ali pa brskanja po družinskih koreninah je zanimiv in mogoče tudi kdo od vas naleti na kaj podobnega. Hvala lepa za pozornost in tudi za obisk. Zdaj, ko je gospod Šporar, ste v res osebno doživeto zgodbo, kar na vse naleti, sem se spomenila, da je res ta dediščina, ki nam je zaupana, nekaj bi lahko rekli celo svetega. Naš pesnik Tone Pavček je o tem zapisal, čas spomina in jutrišnji dan sta ena družina. Kot leva in desna dlan, kot predna in hrbtna stran sveta, ki ni dokončan. Ker so ti dali v dlanje zapuščina, z njo si zaznamovan, da jo preneseš na sina in ji dodaš, kar sam v muki sanjaš san. Sredi sveta, ki ni dokončan, ne zate, kaj šele zan. In to zavezanost, to je meni pri gospodu Šporerju najbolj všeč, ker je res s tako predanostjo in zavzetostjo skrbi za to, ne za lastno promocijo ali ne vem zakaj, ampak dejansko, ker je v tem prepoznal nekaj, kar je živo, tisto, kar nas je oblikovalo in kar upamo, da nas bo oblikovalo tudi v prihodnje. In mislim, da imajo tudi vse te razstave, ki jih pripravlja dejansko ta namen, zato je seveda še toliko bolj pomembno, da gostujejo tudi v takih ustanovah, kot je knjižnica. In te dediščine se je zelo zavedal tudi Jože Plečnik. Jaz velikrat pomislim, kako se je res moral počutiti tujca v času, v katerem je ustvarjal, ko je bila pravzaprav v razcvetu ta moderna arhitektura, ko je pravzaprav njegova klasicistično obarvana arhitektura, njegove tradicionalni materiali, ne, njegov občutek za detajl, za ornament, za simbol, v tistem času bilo povsem razvrednoteno, ampak je ostajal zvest sebi temu, kar je čutil, da nos v sebi in ne glede na vse, kar se je dogajalo, je želel to dati drugim. Ne bi zdaj vseh teh bogatih njegovih pismih, ki jih je pisal ali bratu Andreju, ali Franu Saleški in Finčgarju, ali svojim naročnikom, ali prijatelju Koteri v Prago in tako naprej. Ampak ena stvar, ki je tudi gospod Šporar izbral za zloženko iz tega velike zakladnice Plečnikovih misli, pa dejansko to dopolnjuje. Plečnik sam nikoli ni bil zadovoljen s tem, kar je naredil, ker je vedno vedel, da nos vseb nekaj, kar pa s temi svojimi rokami ne bo mogel nikoli ustvariti. In ta misel, da je lepota tisto, kar človek nosi v sebi, kar je zapisano v njegovi duši, da je to tisto resnično, da je izgotovljeno delo, je proti temu nič. Mislim, da je to tudi nekaj, kar vas stalno žene, da bi to lepoto, ki ste se ji zavezali in ki jo iščete v teh fotografijah in seveda tudi sicer v življenju,
da se zavedate, da nikoli ne bomo prišli do konca in da na nek način, hvala Bogu, da ne bomo, ker je potem ta pot, po kateri hodimo, toliko lepa. Za konc sta pa Neža in Mark izbrala pesem, ki ima pravzaprav podoben naslov, kot bi lahko rekla za Plečnika, čeprav je besedilo napisal naš pisatelj Feri Lajnšček in je bolj ljubezensko obarvana, namreč ne bodi kot drugi, ampak mislim, da je to res za zaključek današnjega večera, preden se še kaj ne poklepetate z gospodom Šporerjem pa med sabo, da je to res eno tako povabilo, zavedati se te dragocenosti, ki jo imamo ali kot narod, kot skupnost, ali tukaj v vašem tem domžalskem, homškem, šmarskem, ne vem kaj vsem, kamniškem koncu in seveda tudi kot vsakih med nas in da je to vredno gojiti in prenašati tudi na naše otroke. Tako da hvala, ker ste prišli, za zaključek pa Neža in Mark še ne bodi kot drugi. Profesor Bernardo povabil, da se mi pridružimo, no, tako da je tole v znak zahvale, pa za pozornost. Najlepša hvala. Ja, hvala, to ne bi bilo treba. Gospod Šporer v naši gimnaziji v Šentvidu zelo prijazno zmeraj daje na, na ogled razstave različne, ker je res se mi zdi vredno za otroke in mlade, da to vidijo, no, tako da jaz sem z veseljem prišla, ne, ni to tako vradno, to tako je, da res no, hvala. To je znak za hvale. Takrat pa vabam vse malo pri grisku ali pa kakšni kapljici. Tukaj je spominska knjiga, bom vesel, če se bo kdo kaj vpisal, kaj lepega, kakšno lepo misel.
pa zgibam, kaj je na razpolago, tako da lahko za spomin vzamete in odnesete domov. Hvala lepa. Thank you.